Gotovo. Hvala. Mojo srčno križ kropite po planinskih sončnih tleh, kakor semejo vrzite po doleh in po bregeh. Po mladin skrbi rodila, srce so čerevo, ter prijazno in gojila, svoje nežne čerevo. Deve zorne dečki zali, brali bodo rože te, ki te bodo izpravljali, devali jih na srce. In srce jim bo grelo, svet je zraslo iz krvi, da zarodi do tlan delo, plode in do konca dni. Mojo srčno križ kropite po planinskih sončnih tleh, kakor semejo vrzite po doleh in po bregeh. Počaščen sem, da vas lahko v imenu Slovenske vojske in tudi v imenu ministrice za obrambo Andreje Katič pozdravim tu na tradicionalni proslavi pri Krnskem jezeru, kjer se bomo skupaj poklonili preminulim vojakom Prve svetovne vojne. 17 narodnosti in nacionalnosti je takrat bilo v borbah eden proti drugemu, 13 današnjih držav se je takrat borilo, torej precejšen del teh je danes v skupni Evropski uniji. Mi proslavljamo spomin na vse tiste težke dogodke, vendar zob časa je pa ali pa revolucija, kakorkoli že vzamemo, so pa uničili spomine, spominske plošče, večino spomenikov, tako da je še ta naša prireditev eden največjih spomenikov na tisti čas. In bilo bi dobro, po moje in po mnenju mnogih, da bi se na nek način vsem žrtvam z obeh strani, takratnim nacionalnostim in narodnostim, ki so se borili, v teh hribih oddolžili spomenikom, ki bi pomnil in opozarjal rodove na dogodke in težave in bolezni in vse, kar se je takrat dogajalo in seveda še najbolj samo bitko ali več bitk in na vse tiste, ki so ostali za večno v teh hribih. Oj, Triglav, moj dom, kako si krasan, kako me izvabljaš iz nizkih ravan. Po letni vročini na strme vrhe, da tam si spočijem samoti srce. Kjer potok izvira v Salovju hladan, oj, Triglav, moj dom, kako si krasan. Oj, Triglav, moj dom, oj, Triglav, moj dom, oj, Triglav, moj dom, kako si krasan, kako si krasan. Oj, Triglav, moj dom, če tudi je svet začaral čudes in mi večkrat pogled. Tujina smehljaje kazala mi kras, le na te sem mislil ljubeče vsak čas. O tebi sem sanjal sred svetlih dvoran, oj, Triglav, moj dom, kako si
krasan. Oj, Triglav moj dom, oj, Triglav moj dom, oj, Triglav moj dom, kako si krasan, kako si krasan. Včeraj, 11. novembra, je bil dan, ko se je leta 1918 uradno končala Prva svetovna vojna. To je priložnost za evropske države, da počastimo spomin na padle v tej težki vojni, da poudarimo pomen zavedanja, da je potrebno storiti vse, da se svetovne vojne nikoli več ne bi ponovile. Zgodovine ni mogoče zavrtiti za nazaj, lahko pa storimo marsikaj, da bosta lepša naša vsakdan in naša prihodnost. Prepričan sem, da se prav tu, ob Krnskem jezeru, kjer je Krn za nami, kaže svojo mogočnost, pred nami pa se bohotita Botognica, že leta gradi ena izmed najlepših zgodb v počastitev preminulih v Prvi svetovni vojni in da se tu na podlagi bolečin in zgodovinskih izkušenj rojeva novo upanje. Verjamem, da bo tudi letošnji 17. spominski pohod ustvaril nove ideje za zaznamovanje Prve svetovne vojne ter utrdil naša prizadevanja za mir in sodelovanje med narodi. Krasna si, bistra hči planin, krasna si, hči planin. Pa sirota tebi žuga, vihar grozan, vihar strašan. Prihrumev z gorkega bo juga, ti vjal čez prodno vola van, ki tvoja jo napaja struga. Gorje, da daleč ni ta dan. Na tabo, jasen vo bok, krok tebe pa svinčena toča. In dež krvav in sol potok in bliskin grob, ov bitva vroča. Tot sekla, britva vodo jekla in ti mi boš krvava tekla. Kri naša te pojila bo, sovražna te kalila bo. Takrat se spomni bistra Soča, kar gorko ti srce naroča, kar bode shranjenih voda v oblakih tvojega neba, kar vode v tvojih bo planinah, kar bode v cvetnih je ravninah. Ta čas pridrvi vse na dan, narastil, skipil val strašan, ne stiskaj v meje se bregov. Srdita čez branove stopi in tujce zemlje lačne utopi na dno razpenjenih valov. Krasna si, bistra hči planin, krasna si, hči planin. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Na enem izmed mnogih pokopališč Prve svetovne vojne smo se zbrali, da se s kratko molitvijo spomnimo vseh tistih, ki so tukaj preživljali svoje dneve v vojskovanju in hrepenenju. Da prosimo za mir in pokoj njihovih duš in da prosimo tudi za zdravo pamet nas vseh, ki danes živimo, da ne bi nikoli več povzročali gorja drug drugemu. Berilo iz Jobove knjige. Job je odgovoril svojim prijateljem: o da bi se vendar napisale moje besede, o da bi se vendar zapisale v knjigo, železnim pisalom in svincem, zavedno oklesane v skalo. Jaz vem, da moj rešitelj živi in da se bo poslednji dvignil nad prahom. Tedaj bo moja koža zopet okoli mene in v svojem telesu bom videl Boga. Da, jaz sam ga bom videl. Moje oči ga bodo videle, ne kdo drug. To je Božja beseda. Bogu hvala. Molitev slovenskega vojaškega gordnika. Nebeški Oče, ti si stvarnik vsega
in vsemu si določil tek in spremembe. Vse ustvarjeno si mi v svoji ljubezni zaupal v upravljanje in duhovno rast. V tebi živim, se gibljem in sem. V tvoje roke izročam svoje domače, tovariše v uniformi in vse ljudi, ki jih srečujem. Prosim te, naj bodo moji koraki v gorah čvrsti, v smučini zanesljivi, oprimki varni, da bom kot zvesti sin domovine v vojaškem poslanstvu služil bratom in sestram ter spoštoval vse ljudi. Naj svoje poslanstvo opravljam s ponosom in dostojanstvom. Po Mariji, Božji in naši materi, izročam v tvoje roke vse umrle gornike, samega sebe in vse meni drage. Amen. Za vse pokojne, ki počivajo na tem pokopališču in kjerkoli po svetu, zmolimo Gospodovo molitev. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne vpelji nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Gospod, daj jim večni mir in pokoj, naj počivajo v miru. Amen. Oj, dober dob, slovenskih fantov grob, kjer smo kri prerivali za svobodo domovine, kjer smo mi pokopali slovenske fante, kjer smo kri prelivali za svobodo domovine, kjer smo mi pokopali slovenske fante. Oj, dober dob, slovenski grob. Oj, dober dob, slovenski grob. V kratki tišini se spomnimo vseh umrlih. Naj počivajo v miru. Amen. Evo, hvala, dober stup.